kasne točka, da zapravimo kakšno priložnost, da zadržimo vrh. Enostavno mi je neverjetno, da prespimo prvih 45 minut, da je motivacija na tako nizki ravni, da se v samih osnovah nogometne igre, dvobojev, želje po zmagi, agresivnosti ne pozna nič in posledično tudi nas ni v igri. Si ne ustvarjamo nič, smo pod pritiskom in dokler se to ne prebudimo ali v drugem polčasu, dokler ne začnemo po domače malce lajati na igralce, se to drži na minimalni ravni in potem zaradi tega uvoda v tekmo ne moramo izgledati v zaključku dobri, ker enostavno energija ni prava in je neverjetno, da se v tem momentu povemo, koliko je pomembno, da smo na vrhu in koliko pomeni vsem, ki nas spremljajo redno, z veliko željo, da enostavno zmagujemo. Mi nismo tega sposobni in to je najbolj boleče, da se v tem momentu ukvarjamo z željo po zmagi, z motivacijo. Če se da razbijemo malo neke načine funkcioniranja, neke načine skrivanja problemov, je zdaj pomembno, da se to jasno postavi na dlan in da vidimo, kje so težave, da izberemo tiste fante, ki bodo pripravljeni dati vse za to ekipo in izbrati tisti, ki bodo kot kolektiv izgledali, da bomo živeli en za drugega, da bomo želeli dobro en drugemu, ker se to vse izraža na igrišču, potem ne moreš prijeti do situacije. Sploh ne rabiš se pogovarjati niti o taktiki, niti o tem, kako, o načinu, kako igramo, če imamo problem z željo.